Okay, brawo, ja, senka, ja. In spet je tu ponedeljek, to je že drugi ponedeljek v mesecu decembru in zato tudi jaz začenjam že drugič z mojim vlogmasom. Snemam od ponedeljka do petka, objavljam te vloge potem med vikendom, med tednom pa objavljam te najbolj popularne, ki ste si jih vi zaželeli. Prvo, kaj je z mojo frizuro, glava sem si prala 5 minut nazaj, zato je tako stanje. Kot sem vam že prejšnji ponedeljek rekla, so ponedeljki ponavadi enaki, zato ker grem delat, ampak danes bo malo drugače, kot je bilo prejšnji teden. Ja, grem delat, ob 4 začnem delat. Zdaj ura 11:30, jaz se hitim do konca zrihtat, make-up sem si že naredila, glavo sem si oprala, zdaj si jo moram samo še spraviti vred. Potem pa pičim v shopping center, ne v tistega velikega, kaj ste videli prejšnji teden, ampak v enega malo manjšega. To je tak 10 minut peš stran od nas, tisti pa je 10 minut ali 15 minut z avtobusom. Teda ta je res čist blizu. Torej grem v ta shopping center, da kupim še tiste zadnja darila. Oziroma eno malenkost za Nino ta. Nino rabi še ovijalni papir, ker on se odloča, da bo vseeno darila zavijal. Moram iti po kruh, ker nima kruha in pa še nekaj malenkosti. To bom naredila pred službo. Potem pa sem celi teden fraj, zato ker ima jutri moj fantek rojstni dan. Pride iz Francije njihova babica, glavne mi bo celi teden z njima, tako da hvala Bogu. Je mi fajn delati, ampak res rabim zdaj decembra malo fraj, da spravim vse skupaj, vam bom na koncu pokazala, kako imam tukaj, da posnamem še vse videe, ki jih imam načrtovane. Jutri imam malo bolj snemalni dan. S tem, da sem se v sredo odločila, da bi mogoče šli na Borough Market, oziroma do London Eye-a, do Tower Bridge-a, v mojega preta, mogoče za 2-3 ure montirati vse videe, ki sem jih prejšnji dan, oziroma ki jih bom jutri posnela, koliko mi bo ratalo v glavnem, potem bom počakala na to, da konča in mogoče vam še pokaže malo okrašenost ob Temzi. Moj najljubši kraj v Londonu v glavnem, to imamo za v sredo. Četrtek smo oba dva z Ninotom doma, pečem še kekse en ta dan, v glavnem ful stvari se bo dogajalo ta teden, tako da res hvala Bogu, da sem fraj. Naslednji teden pa že pičimo v Slovenijo, to tudi že komaj čakam, zato tudi toliko priprav. Ne bi šli v Slovenijo, bi še imeli cajt za vsa darila pa vse, ampak letos smo se mogli malo prej potruditi. Imam pa že tudi nekaj darilc od moje Secret Sante. Tada sem se odločila, da zdaj še to odprem skupaj na kameri. To je prvo pisemce in je od dneva 7, torej od 7. decembra. Ok, ta Christmas Santa si je dal duška. Primerno pravilno rešene naloge preveri Nik, te pri Niku čaka darilce. To je nalepka in v tej nalepki je nekaj po kitajsko napisano. Če to prebereš, ti da Nik petko na roko. On sicer tega še ne ve. Drugače imam pa še tukaj odzadaj nalogo, torej poveži mačka z imenom. Kaja, Nik, Nino in Tjaša. Torej tu so 4 muce, že takoj se vidi, ta tukaj, ta prva muca je Tjaša, zato ker cel čas piše, zato ker cel čas dela za svoj doktorat. In pa tu zraven je še neko drevesce, zdaj ne vem, Tjaša ima rada kaktuse, samo to ni kaktus, tak da bomo videli, no. To ta druga sem jaz, zato ker je moja najljubša barva roza in je zraven telefon in jaz sem cel čas na telefonu. Ta tretja muca je Nino, ker Nino ogromno je in cel čas je. Ta zadnji muc je pa Nik, zato ker Nik vedno uživa. Ima rad sladkarije in pa ima še na sebi ta očala, Nik je pa nor na VR, tako da mogoče je tudi kakšna povezava. Dobila sem pa tako pisemce in piše, Božiček je bil danes zaspani, zato dobiš samo darile. Love your secret Santa. In od zadaj se skriva ta obesek, na katerem piše Look for inspiration everywhere. Zato dobiš darilo number 2, da ne boš nikoli brez potrebnega powerja. To pa sem ga videla prej. To je bilo še zraven. Od 6.12. vzameš le v primeru rešene uganke. Rešila sem uganko Secret Santa, tako da je to za prvo pismo. V drugem pisemcu se pa od zadaj skriva Lizika. Božiček ve, kaj ima Kaja rada. Santa on holidays, but he still wishes you all the best and empty pour. To je pour. In zraven še ta obesek, never stop looking up. In pa še zadnjo pisemco, Harry Potter piše, nekaj Harry Potter piše. Harry Potter knjiga z recepti, veganske suši, juha, vrepsi, solata, pice, sendviči, granola, glavnem, ful fajn Secret Santa. Kaja, ker vem, kako rada kuhaš, včasih, ker si želiš, včasih pa da nahraniš še 3 lenobe. Ti podarjam kuharsko knjigo v stilu Dober tek, your Secret Santa. Zdaj grem jaz spraviti vred to, kar je tu nastalo, potem se pa vam javim kasneje. Čau. Evo, jaz sem zrihtana, javljam se 1 uro kasneje, zato ker sem še mogla na mail odgovoriti, ker kot sem rekla, med vikendom jaz ne delam. Kaj sem vam še hotela pokazati? Ta nered tu spodaj, to vse jaz moram posneti, to vse so nekje 4 videi. Javim se po poti, snemala bom s telefonom, tako da se pravičujem, ker se bo naenkrat kvaliteta zvoka in slike menjala. To se dosti krat dogaja v mojih vlogih, ker enostavno to ogromno kamero se ne da pole vlačiti.
hour. Ja som že skoro konec. Moj nahrbnik je poln. A tu še imam eno vrečo, koj neko vrečo sem mogla zdaj kupiti, zato ker nisem spravila v mojo manjšo vrečo. Tako da, jej Nino, mama novo vrečo, ki je nama imela spet nikam zadat. Eno trgovino še moram zdaj iti. Malo počivam, zato ker sem hin, zato ker sem zdaj 2 ure hodila po nakupovalnem centru pa iskala. Tisti občutek, ko, oziroma tisti feeling, ko upaš, oziroma ko imaš v glavi, ja, zdaj jaz to nesem domov, ne, ker gremo delat. Ni več nakupovanje za mene, sem še prek spleta. Jaz sem nabavila, zdaj imam vse in zdaj sem tu en ulico stran, tam kjer delam. Imam še sicer 20 minut, čez 20 minut jo grem pobrat v šolo. Za zdaj pa grem že malo naprej pripraviti, torej za njuno malco in za večerjo, da nam je lapol toliko dela, ker danes vseeno nismo tako dolgo skupaj. Sem pa že malo hindno. Ne vem, koliko bom danes snimala zdaj, ko delam. Bom pa zagotovo še koliko pridem domov, tako da se vam javim kasneje. Čau, čau. Evo sem ravno na poti do šole. Malo sem se odločila, da vam povem še povzetek tega vikenda, zato ker med vikendom ne vlogam. Petek zvečer je prišel en moj kolega, oziroma še z njegovim kolegom, tako da sta bila dva, sta prišla k meni, oziroma k nam. Neki koncert sta imela, anime koncert, sicer jaz nisem njih fenica. Po pa smo se še malo družili in smo včeraj, torej v nedeljo, šli še v Winter Wonderland. To ni bilo zadnjič, kaj sem šla v Winter Wonderland, tako da brez skrbi, bom enkrat snemala še tam. Včeraj nisem hotla kamere tam okoli tišati, pa ful je bilo mrzlo. Pa ful je bila gužva, ampak gremo naslednjič z Tjašo, Nikom in Ninotom in bom snemala takrat. Ful je fajn, zato ker imata ona dva šolo, tako 3 minute stran od stanovanja, tako da se ne rabim nikamor voziti z avtobusom ali pa ne rabim izpita ali karkoli. Je pa prav smešno, no smisla, da je isto kot v filmih, kot lahko vidiš te mamice, pridejo z vozički, pune klepetajo, te pune gužva. Pač dejansko smisla, da je to samo v filmih, ampak ni, tu je isto. In sem jaz tam, ko neka mamica, včasih še me povabijo v pogovor, pa smo tako v grupi, pa vsaka govori o svojem otroku, pa sem tak, jaz večinoma vem samo njuna imena, pa kako se obnaša, tako sta z mano, to pa je to. Evo pa sem konec, malo je mrzlo, tako da ima kaj kapo. Mama bo ponosna, zato ker uha še kar ni zdrava. Čeprav je danes najboljše, odkar je do zdaj bila, sem se kome danes spomnila, da bi lahko mogoče kdaj imela gor kapo. Ne vem, če sem prej rekla, ampak zdaj celi teden ne delam, zato ker je prišla babica iz Francije in je prav smešno, jaz sem to babico zdaj srečala že enih 5krat po moje, ker je kar pogosto tukaj v Londonu. Zdaj je presenetla fanta, sploh nista vedla. In ta babica ne govori angleško, oziroma mogoče samo ok, great, yes. Pa je to to, kaj ona govori angleško, ampak razume. Ko jo jaz nekaj vprašam, ko jaz nekaj rečem, mi ona pač odgovori po francosko, pa sem tak, ok, great. Pa je še nekaj rečem, pa še nekaj vprašam, pa mi spet po francosko odgovori, ampak se mi zdi, da bolj, kak se trudim, oziroma čist se osredotočim v to, kaj mi ona pove, da koj razumem francosko. Tak da ne vem, pač upam, da prav razumem, ker poli jaz pač po angleško odgovorim, tak da upam, da je prav. Zdaj, na primer, mi je ravno avtobus odpeljal, oziroma grem letet, mogoče ga dobim. Bus sem dobila. Evo, jaz sem doma. Doma sem že pa ure, ampak sem se javljam komaj zdaj. Spakirala sem eno škatlo in napol smo spakirali drugo škatlo. Tu not je moje darilo. Garino skriva, da ga ne bi pogledala. Imamo redi skoraj obe dve. Nekaj stvari še pride v tisto drugo, ki je napol prazno zdaj. Ene moje stvari oziroma stvari za nagradno igro, kaj vam moram poslati in tak dalje. Imam pa še tu en paket. In so not ful fajn stvari, ki so za nagradno igro za vas, ampak ne bo še, da bi jaz to zdaj že malo vam razkrila. Kdo tukaj trka? It's the most wonderful time of the year. Tun, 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 tun. Wow, wow, wow. To not je dejansko vse za vas za nagradno igro. Ne bom vam še točno kazala, kaj je, ampak so kar ful stvari. 3 stvari so. 3 ali 4. Vse te stvari bom razkrila v mojih vlogih ali pa v kakem videu, tako da me pač morate spremljati. Fune kur. 100 let pozneje, midva se zdaj poslavljamo, ura je cirka 11. Bil je še landlord tu, pa smo se zagovorili, pol smo še nekaj pakirali, pa jedli. Mislim, da ne bo nič danes z dobenim filmom. Gremo spat. Ja, zato ne bo nič z dobenim filmom. Mogoče bova pogledala kakšen. Kdo to? Oponaše? Ne, mogoče drugič, naslednjem. Drugače pa jutri, kakaj so plani, snemam.
cel dan snemam, njeno pa dela. Jaz moram pa vse to tu posnet. Tako da ne vem, koliko bo zanimiv vlog jutri, zato ker bom res samo snemala. Lahko pa z vlogom. Veš, kakaj so moji plani v sredo? Prišla bom do Borova zvečer. Jutri še torek. Ja, pa pravim za sredo. Šla bom v center, pa bom delala, pa bom prišla do Borova, pa lahko, ko končaš, greva malo do London. A ja, pa to... Lahko. Ful ma interesantno. Čau, čau.